Matateju je fantastično. To je moj drugi projekt, tukaj je res zelo, zelo prijetno. Žižkova Antigona je mogoče nek premik v pojmovanju mita Antigone, oziroma to zagotovo je, pa hočem reči mogoče v tem smislu, koliko se bo ta zavest o tem premiku poznala, ali stoletja, ali pa bo mogoče izginila v parih letih, ker bo prišlo do nove interpretacije. Zbor ima tukaj najpomembnejšo vlogo, pravzaprav, tako kot je v stari grški dramaturgiji bil zbor izjemno pomemben in je potem počas zgubljal svojo funkcijo skozi zgodovino. Tukaj je pa zbor na nek način odločujoč dejavnik. A to bi se pa težko odločil, to bo moralo pa kar občinstvo se odločati. Ja, najprej izjemno, če bi rekel, če ni prevelika beseda, intelektualno na nek način, ker je le v tekstu čutek, da ga je pisal filozof, da ima izjemno visok intelektualen nivo, zelo zahteven. Zdaj pa to treba spraviti v svoj knjigi. Vsem toplo priporočam, da si aprila pogledajo Žižkovo Antigono v Aptu.